Občinski svet občine Slovenska Bistrica se je pretekli četrtek sešel na drugi izredni seji. Svetniki so v prvi obravnavi sprejeli odlok o podelitvi koncesije za opravljanje javne službe v osnovni zdravstveni dejavnosti v občini ter se seznanili z organizacijo izvajanja nujne medicinske pomoči in dežurne službe v zdravstvenem domu Slovenska Bistrica. Razmere sta predstavili strokovna direktorica doma Alenka Antolinc-Košat in vodja nujne medicinske pomoči v domu Mateja Špindler. Občinski svet od Ministrstva za zdravje zahteva, da pri reorganizaciji nujne medicinske pomoči vzpostavi tak sistem, da bo pacient, ki potrebuje nujno medicinsko pomoč, strokovno obravnavan in da bo pomoč dobil v čim krajšem času. Od ministrstva zahteva tudi zagotovilo, da se izvajanje službe nujne medicinske pomoči in dežurne službe v zdravstvenem domu Slovenska Bistrica ne bo ukinilo oziroma zmanjšal že priznan program. Poleg tega so potrdili še dodaten sklep, da zahtevajo, da se Slovensko Bistrico ponovno uvrsti v mrežo satelitskih urgentnih centrov. Občinski svet občine Slovenska Bistrica se je v nadaljevanju seje seznanil z upravnimi postopki izdaje integralnih gradbenih dovoljenj, postopkom omejitve lastninske pravice in ustanovitev služnosti v javno korist, ter se seznanil z možnostmi urejanja prostora z vidika prostorske zakonodaje. Ob tem poziva Ministrstvo za naravne vire in prostor, ki vodi integralni postopek za izdajo gradbenega dovoljenja za gradnjo vetrnih elektrarn na območju Treh Kraljev in Areha ter na območju Gradišča, da postopke izdaje gradbenih dovoljenj ustavi. Odločanje o pobudi civilne iniciative za ustavno presojo zakona o uvajanju naprav za proizvodnjo električne energije iz obnovljivih virov energije pa so preložili predvidoma na naslednjo redno sejo občinskega sveta. Svetniki so ob koncu izredne seje podali še pozitivno mnenje Borisu Sekolu za kandidata za ravnatelja osnovne šole Šmartno na Pohorju.